V tem videu bomo pokazali, kako izvesti preizkus požarne odpornosti na jeklenih elementih. Najprej je treba v nastavitvah projekta vključiti možnost preverjanja požarne odpornosti. Požar je v skladu z normami ENN razvrščen med izredne situacije, za katere je predpisana posebna izredna kombinacija obremenitev. To kombinacijo je treba ročno definirati v SCIAI. Izredna kombinacija zahteva nižje parcialne varnostne faktorje, kar ima za posledico zmanjšano računsko obremenitev v primeru požara. Potrebna odpornost konstrukcije na požar je določeno v nastavitvah, pri čemer je merska enota čas. Ostali parametri so v prevzetih vrednostih, vse pa lahko podrobneje preverite v Eurokodu. Izolirali bomo stebre za preizkus požarne odpornosti in nato uporabili ukaz GSN požarna odpornost. V nastavitvah za preverjanje požarne odpornosti bomo izbrali definiran požarni kombinacijo in zagnali celotne preverbe. Na tridelnem modelu vidimo, da stebri ne ustrezajo preverbi. Da bi ugotovili, zakaj preverjanja ne uspejo, lahko zaženemo podrobnejše poročilo, ki bo vsebovalo tabele in formule. Poročilo prikazuje vstopne parametre, temperaturno krivuljo, ki kaže mejo popuščanja jekla, preverjanje presekov in ostale podatke. Iz poročila je razvidno, da trenutni profili stebrov ne ustrezajo preverjeni požarni odpornosti. Za doseganje ustreznosti elementov preverjanju lahko nanesemo zaščito pred požarom. SCIA Spotlight donesemo ukaz Fire Resistance. Tukaj lahko spremenite zahtevano požarno odpornost, temperaturno krivuljo ali izpostavljenost elementa ognju, na primeru spregnjene plošče. Mi bomo tukaj aktivirali požarno zaščito, nato pa se odpre SCIA arhiv z običajnimi zaščitami, ki se lahko nanesejo na elemente. Z izbiro zaščitnega materiala se prikažejo lastnosti, ki jih ponujajo proizvajalci. Izbrati moramo način oblaganja jeklenega elementa z zaščito, ali se nanaša kot obloga cevi ali sledi konturam profila. Pod izbiro zaščite lahko izberemo oblogo, razpršilo ali premaz. Nanesemo zaščito na vse elemente in ponovimo preverbo. Če ponovno pregledamo poročilo, vidimo novo poglavje, ki prikazuje naneseno zaščito. Lahko spremenimo pristop preverjanja in vidimo, koliko časa oziroma minut je jeklo odporno z zaščitnim premazom debeline 15 mm.